Así que si por ello estaba. Nene, está ahí. Claudia. Claudia, ja, auch hat es das oder so. Ja. Er auch ist gut, bis du vor Saxon. Ja, bis du vor Saxon ist es gut, wenn du da hier ein bisschen vertret. Mein Vater contribuiert aus dem Assistenz. Druga fotografija je nekaj od osebne asistence, kar oseba potrebuje. Potem je pa še vsaka oseba, ki je na portreti izbrala en svoj osebni predmet in v njemu napisala kratko zgodbo, v smislu, da je del sebe predstavljala skozi to. Namen razstave je predvsem osvetliti, kaj osebna asistenca je in kaj nam pomeni. In najpomembnejše, kaj je, mi si res želimo zakon osebne asistence, ki bo to pravico mogoče vsem, ki jo potrebujejo v Sloveniji. Ne samo tistim, ki so vključeni v omejeno število socialno-varstvenih programov, ki izvajajo osebno asistenco. Tako da ne vem, tukaj je v bistvu samo 11 portretov. Ja. Medtem, ko v spodnji pred državnim svetom v dvorani pa je še 22. V bistvu je 33 kompletov fotografij. Dajte dobro zapomnite, da mi vas bomo vrlo se pozivili. Do konca vam dam vrata, zdaj, če bo držav, do konca to boš, če pa ne bote, v nas bote meni, na grbi, na resti. Če se tukaj dovolite z nekom, ki je prebral neki knjig. No, če to boš. Če to boš, potem vsaj ne ravno od začetka začeti zgodbo, ampak... Da smo že mi tudi stali. Zakonsko urejeno. Zakon je pripravljen tam. Ne, ne, ne. Zakon je zdaj tvoje. Priklopljen k zakonu o dolgotrajni oskrbi, kar pomeni, da bo ne bi bil v kompletu za dolgotrajno oskrbo. Vendar pa, ker je dolgotrajna oskrba tako kompleksen zakon, se mi pa drag, pa predvideva velike strukturne spremembe, se mi želimo, da bi zakon osebne asistence zaživel prej in prej ljudem omogočil, da se grejo iz inštitucij ven. Ne čez 5-10 let, ampak prej. In dejansko, da bi se to tudi dalo. Tudi za manj kmanj smo. Smo z ljudsko inicijativo vložili zakon. In tam je dva glasova, sem ne zmanjka, sem ne zmanjka. V bistvu takrat je ba izgovor v Ljani je bil, da ni bilo skajeno z drugimi invalidskimi organizacijami in da bojo to takoj naredili, da bo mogoče. In da bo v roku enega leta pripravljali njihov usklajen pripravljen osnutek, ne? Ja. To je bilo leta 2. Pa smo jim že mi takrat rekli, lejte, ne bo, ne bo, pa, ne? Tega je 2 leta. In ljudje ostali, da domirajo inštitucija in da doživijo enega dela svobode. Se predstavljate, da en dan življenja mogoče prositi, daj bo to stal, kam bo to šel, da takaj pojedu, da bi šel ven, en dan življenja mogoče prositi. Ne, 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 problem, jaz. Dvenina. Ne, bojte, dvenina. Sej, si znam predstavljati. Malo že ne poječe jaz. Vem. A recimo, domnevam, da vas potem na tistem skupnem sestanku, jutri, tam, ne bo, niste videli. Ker niste reprezentativni. Glejte, Slovenija je podpisana in ratificirana konvencija Združenih narodov o pravicah invalidov. Osebna asistenca je prvo in osnovno orodje neodvisnega življenja za vse tiste, ki to vrstno pomoč potrebujejo, da živijo v skupnosti. Brez tega ljudje ne morejo iti iz inštitucije. Brez osebne asistence ne morejo niti ostati zjutraj iz posta, kaj še vedno lahko odločajo o lastnem življenju. Ampak poleg osebne asistence je seveda potrebno še veliko drugih storitev skupnosti. In od podpisa in ratifikacije, kar je Slovenija tu naredila že kar nekaj let, na implementaciji, pa ja, na implementaciji je toliko, da rečejo, podaljšali smo programe osebne asistence. To pomeni, da so podaljšali subvencioniranje za poslitev za 300 in toliko mest osebnih asistentov. To je veliko premalo. In to so samo programi, to ni pravica posameznikov. Konvencija Združenih narodov govori o pravici posameznikov.
17 letih dal v dom starejših občanov. Polna življenja sem pristala v domu. Tako da, če ne bi bilo JHD, bi še zdaj bilo v Beta Matek ne bilo več. Tako da, jaz vem, kaj je inštitucija in se bom v tem morali projeti. In bi bilo res fajn, da tudi vi, ko stranka, se ste glasili, najmočnejša stranka, lahko veliko vidite glede tega in jaz upam, da boste. No? Glede tega, da pa jutra, da pridemo mi, je pa zato, ker imamo dost vsega tega. Res, več lepih besed, mi imamo dejanja. Ljudje umirajo pri nam vsak dan in mi hočemo, da se to čim prej zgodi, da imamo zakon. No, pa kako, mi se res želimo, da bi poslanci videli to razstavo, ja. Pa tudi ostali, da bi jo videli, tako da bi si tudi prebrali malo zgodbe, ker to je tudi pomembno. Pokazati, kaj vse osebna asistenca je in tudi kako bogatstvo ljudi se skriva odzadi za tistimi, ne, ki imajo osebno asistenco. Imate mogoče kakšno oceno, koliko takšnih osebnih asistentov bi pravzaprav potrebovali, če bi hvala se dejansko? Ne sem, ok, za vas nekako razumem, ampak so kakšni podatki? Za celo Slovenijo? Ne vem, leti tam okoli. Mislim, to je jaz, te ocene so zelo težko, ker tega nihče nima tega podatka. Če povem, da zdaj v Sloveniji je 350 osebnih asistentov, bo zaposleni so pravi tudi druga društva, ne? Ampak po mojem tam okoli 2000 za prvo ciljev bi kar bilo. Da sploh vidimo, ja. Kje smo. Ne? Morate vedeti tudi, da, tako kot je Martina prej povedala, ona je bila v domu, hkrati je pa tudi družina je pomagala. Družina ni mogla prevzeti vsega. Ne? Družine ne morejo. Ne? Veliko je še takih ljudi, ki živi samo doma. In dejansko so starši, čeprav so odrasle, čeprav so starši, starši so recimo nimajo... Starši ne morajo biti asistentke. Veš se kako je, ti nimaš še vedno neodvisnega življenja. Ti ne moraš odpustiti, ne moraš odkavati hotel. Ne moraš delati, kaj bi hotel, ker starš ne more stav biti rečenajnih tipka, pa delati tukaj biti red, ker... Drugač pa vem, ti pogosto kaj kritičnega napišeš, ne? O, vsem, ne sem. Ne, Bože tako, da bi jaz čas rečem, Bog da vam nastopijo, pa da bače da vem, pa bi že ne delali. Zato pa nima fizične moči in bel jezik. Zato sem pošla. Ampak očitno... Ne, pa to dovoljamo. To pred eden isto govorimo, se bojimo. Mi razlagamo in mislim, ne moramo več, jaz ne potem... Spravljamo, da se počutečno. In se je potem nadalje še pogovarjati. Tako kot je rekel, ampak eden na eno podpogovarjamo. Mi smo privilegirani, mi ne smemo pozabiti. Mi bi lahko živeli na nek način, na meni reče, kaj, ne, zakaj ste šli tako na široko, zakaj je to zastavljati kot dobica, zato ker je to edina prava pot. Ne, in, prav, in ne moreš ne, poskrbeti sam zase in za tisto okoli sebe in se delati, da ostalega ne vidiš. Ker ko enkrat ostalega ne vidiš, nič več ne spremeniš. Zakaj je to zakon padel? Ker takrat smo mi rekli, da del daja, bo je tudi FIFA odzato, ne? Ja. In takrat, zato jasno mislim, da je organizacija podprla ta zakon, ker nam je logično, da fundacija je ravno za te namere in del denarja moja iti osebna asistenca. Ne, in tukaj je bil konc in tudi sedaj, ko so ga potem na ministrstvo pripravili, so dali sredstva FIFA ven. Zakaj smo pa izhajali iz skladišča, da v bistvu prerazporedimo že obstoječe vire? Ja. Ne? Da ne rečemo, iz proračuna gre 20 milijonov, ker je to pač v bistvu bilo nerealno, da pričakujemo.